Jaz sem začela delati moj doktorat. V bistvu sem ga delala med Biotehniško fakulteto, Kmetijskim inštitutom Slovenije in pa potlej polovico časa sem preživela v Južni Afriki. V bistvu takrat smo delali predvsem na abiotskem stresu in pa na odzivu metabolitov v grozdju, na abiotske strese. Gledali smo predvsem vpliv temperature, količine svetlobe in pa kvalitete svetlobe, se pravi UV svetlobe. Zdaj se pa zmeraj bolj usmerjam še vedno v abiotskem stresu, ampak proti vplivu temperature v interakciji z vodo. Najbolj pomembni dejavniki za funkcioniranje neke rastline oziroma delovanje neke rastline, v tem primeru tudi vinske trte, so zagotovo voda, temperatura in pa svetloba. Verjetno temperaturo in svetlobo zelo težko reguliramo v nekih naravnih okoljih, zaradi tega temperaturo imamo, kakršno imamo, in pa svetlobo tudi. Se pravi, voda je pa nek dejavnik, na katerega lažje vplivamo, če imamo dostopno vodo za namakanje, na primer. In se mi zdi, da tudi voda postaja zmeraj bolj pomembna dobrina, zaradi tega, ker v današnjem svetu jo je zmeraj manj zaradi podnebnih sprememb. In pa tudi kmetijstvo je eden izmed največjih sektorjev po porabi vode v gospodarstvu. In kmetijstvo tudi mora tekmovati in zmeraj bolj bo tekmovalo z nekimi mestnimi skupnostmi za uporabo te vode. Se pravi, po mojem mnenju, trenutno je voda eden izmed takih najbolj ključnih problemov v kmetijstvu, kako uporabiti že uporabljeno vodo, se pravi reciklaže vode, in pa dejansko potlej, kako zmanjšati samo potrebo vode v kmetijstvu. V bistvu v prihodnje, kar bi želela še raziskati, mene zelo zanima odziv rastlin na različne stresorje. A gre zdaj to na individualni stresor, ali gre na kombinacijo različnih stresorjev. V bistvu to so zelo stara vprašanja, ki je že dosti raziskovalcev delalo na njih, ampak dejansko zdaj za vso to novo tehnologijo, analitično tehnologijo, je možno narediti toliko več. Se pravi, se mi zdi neka ta stara vprašanja, ki niso raziskana, na katere še ne poznamo odgovor ali pa poznamo samo delne odgovore, lahko s to novo tehnologijo toliko bolj razumemo. Se pravi, abiotski stres in pa biotični stres in pa kombinacija različnih stresorjev z temi novimi metabolomskimi pristopi, se pravi, spremljanje velikega števila metabolitov, razumevanja, kako se celotne metabolne poti obnašajo pod določenimi pogoji. Poleg raziskovalnega dela in pa pedagoškega dela tukaj na Univerzi v Novi Gorici se ukvarjam še z ostalimi stvarmi. Doma imamo tudi vinsko klet, se pravi, tudi aktivno sodelujem pri pridelavi vina doma v vinski kleti, in pa na novo imamo tudi lokal v Ljubljani, se pravi vinski bar. V bistvu to je nekako ideja, da združimo to naše znanje in pa želje po odkrivanju vina in da ga predstavimo tudi nekako širši javnosti. Zdaj pa se mi zdi, da neko trenutno obdobje v vinskem svetu, kjer se je vinski kupci so nekako se naveličali pitja teh tradicionalnih, internacionalnih sort, recimo kot Chardonnay, Modri pinot, Merlot, Cabernet Sauvignon. Seveda, te sorte bojo še naprej bile najbolj zasajene sorte na svetu in bo imele tudi največji tržni delež, ampak se mi zdi, da vedno bolj pivci iščejo neke avtohtone, neke lokalne posebnosti, s katerimi niso bili prej seznanjeni. In se mi zdi, Slovenija ima kar velik potencial na tem področju, saj imamo kar veliko število avtohtonih oziroma lokalnih sort. Recimo rebula je ena taka sorta, ki postaja vedno bolj popularna, ali pa tudi modra frankinja se mi zdi, da je ena taka sorta z zelo velikim potencialom. Ja, dejansko obstajajo kar dosti razlik med pridelavo grozdja in vina v Sloveniji in pa Južni Afriki in pa Avstraliji. Dejansko je, da Slovenija je del Evrope in pri nas je vinogradništvo del neke tradicije in pa kulturne dediščine. Se pravi, se mi zdi, da smo Slovenci zelo tradicionalni v pridelavi grozdja in vina in to jemljemo kot del naše kulture. Enako velja za skorajda vse ostale evropske države, medtem ko je novi svet dokaj neobremenjen z tradicijo pri pridelavi vina. Za njih je to posel, je še ena industrija. In zaradi tega, ker so zelo neobremenjeni z tem, kar je bilo prej in kako so naši predniki delali, so zelo pripravljeni probati nove stvari, nove tehnologije, nove sorte, karkoli mislijo, da bi jim lahko pomagalo in da bi lahko dvigalo njihovo profitabilnost.